Pozdravljeni. Zdravo. Izvoli, usedi se. Hvala. Kaj te je prineslo, mladi mož, povej? Ja, temu posnetki. Ste poslušali moj album, moj muziko, ne? Lepo, lepa glasba, lepa. Vam je všeč? Se pravi, bom dobil založbo album, turneja. Ja. Super, ampak preden, da te damo na trg med ljudi, ti treba še malo spremeniti. Okay. Naše analize kažejo, tržne raziskave, da ljudje imajo raje nekoga, ki izgleda bolj preprosto, bolj ponižen, ki je ljudski, junak, razumeš? Se sem preprost. Že, ampak veš, videti ti ni. Veš, izgledaš malo preveč popoln, malo preveč vzvišen, mogoče malo nadut, sicer lepo, ampak tega ljudje nimajo, najrajši. Smo pripravili par predlogov zate. Glede imidža, mislim, ja. Aha. Se sem pa odprt za stvari. Hvala. Poglej si, ja. Ti všeč? Pa še nekaj. Tvoje ime. Soul Greg Artist. Mogoče bi raje izbral Gregi. Gregi. Gregi dušica mogoče. Maksimalno Gregory z Y. Ali pa Gregči. Ok, ne že jaz. Bom kar šel. Sam nekaj še. Veš, v življenju imaš dve možnosti. Prva je ta, da slediš sebi, ustvarjaš iz sebe kao neki, ne vem, si to, kar si, če to sploh obstaja, pa nimaš za burek. Ali pa slediš nam, ki vemo in znamo, kako se zadevam streže. Postaneš nekdo, imaš vse, imaš denar, imaš uspeh. Ti izberi, skozi katera vrata bo stopi. Ok. Na življenje, na veselje, na svobodo, radost in mir. Oh,
noči. Nemoč se prebudi in kriči, kje ste zdaj vsi? Bil sem vaš junak, popom brez napak. Vse sem naredil, najboljši vsem sem bil, kaj ko sem se. Ti se odločil, s katero vrata dostopil.